skladno, dosledno politiko, ki bo dejansko se odzvala tudi na težave, s katerimi se srečujemo. Gospa Kleva, izvolite. Poročilo o ekonomski in monetarni uniji podpiram. Ničkolikokrat smo v tej hiši že ponovili, da morajo sprejeta pravila o makroekonomskih neravnovesjih in zavezujočem nadzoru nad proračunsko disciplino v evroobmočju biti dopolnjena z merili uspešnosti na področju zaposlovanja in socialne zaščite. Veseli me, da poročilo gospe Thyssen jasno poziva k uvedbi socialnega pakta za Evropo, ki bo spodbujal zaposlovanje mladih ter zagotovil skupne minimalne socialne standarde za vse Evropejke in Evropejce, socialno zaščito in enake pogoje za delo po celotni Evropski uniji. Socialni pakt mora biti peti steber nove arhitekture EU. Na tej točki si samo želim, da bo to poročilo Evropskega parlamenta romalo na mizo vseh političnih predstavnikov držav članic v svetu, ter da ga bo resno vzela tudi skupina evropskih liderjev z gospodom Van Rompuyom na čelu. Hvala. Merci, madame Kleva. Et enfin la... Hvala, gospa Kleva. Sledi še gospa Zaborska. Hvala, president, pour votre gentil. Hvala lepa za vašo prijaznost. Kar nekaj časa v tej hiši poslušamo o potrebi, da čim prej spremenimo Evropo v federacijo. Sama pa tukaj zastopam tudi državljane.